Ok, evo nas. Zdaj, edino je treba naštudirati, če bom jaz videl te komentarje. Pozdrav pri Potrčevih. To, kar slišite v zadju, je delovni stroj, ker mi smo doma na deželi. Če bodo kriki zunaj okrog, sta to otroka, ker v tem trenutku tekata na okrog, ker hvala Bogu pri nas lahko gresta ven. Vprašanja, kar na dan z njimi, jaz upam, da jih bom jaz videl tukaj. Ok. Mi smo pripravljeni, jaz mogoče se grem še vmes kafe narediti, vi pa, ko boste imeli vprašanje, ga kar zapisati. Ok. Aha, ravno mi pa sporočajo, da je vredno tudi preizkusiti, z ležečim, ampak ok, dajme ga pustiti tako, v tem trenutku je to zelo občutljiva zadeva. Oh. Torej, kakršnokoli vprašanje, samo napisati v komentar in z veseljem odgovorimo, je pa res nekaj pa treba upoštevati, da vsa ta vprašanja jaz vidim z zamikom. To pomeni, takrat, ko ga vi postavite, je treba malo počakati, in potem vam z veseljem podamo odgovor. Naša Lumarjeva hiša je... Lili, koliko je zdaj stara? 2014 smo, ne? 2014 septembra. Takrat smo se mi vselili, kar pomeni, zdaj je... Je možno? Ja. 6 let bo letos torej. 6 let v Lumarjevi hiši, izredno zadovoljni. Če mene vprašate, je izbira bila več kot dobra. Naša otroka sta izredno, izredno zadovoljna, obožujeta naš dom in to je vse, kar šteje pravzaprav. Nismo si ga zastavili preširoko, pravzaprav smo šli bolj kot ne skromno, tako z vidika kvadrature, kot tudi vsega ostalega. To se izhodišča za danes. Edina zadeva, ki je, je ta, da bi jaz zdaj naj videl vaše komentarje. No, evo jih, poiščem samo sekundo, je treba počakati. Je pa nekaj res, da v teh časih internetne povezave, verjetno mi nismo edini. Ok, kar se tiče izbire hiše, da kar vidim prvo vprašanje. Mi dva sva izhajala iz osnove, Lumarjeve osnove Primus. Vendar sva dodala par stvari, pa par stvari spremenila, kar je bil pa največji užitek pravzaprav delati in to je ravno bila ena izmed največjih prednosti Lumarja. Kar pomeni, mi dva sva imela recimo željo, da bi na začetku tam pri vhodu imeli več prostora. Par kvadratov, majhnih par kvadratov, ampak zelo, zelo koristnih. Par kvadratov, kar se pozna. Recimo takšne stvari, takšnim željam so pri Lumarju z veseljem prisluhnili in to je bilo zlata vredno takrat in je tudi danes. Lili, ja? Ena prošnja. Rabim tvoj telefon, pa video odprt. Tak. Skratka, vse prilagoditve, ki sva si jih midva želela, ki sva jih želela imeti, so pri Lumarju izvedli vrhunsko, prisluhnili na začetku, nobena težava ni bila prilagajati in potem je nastal ta naš individualni Primus. Mi smo si želeli tudi imeti velike steklene površine, ker imamo to srečo, da smo doma v naravi. Lahko tudi pokažem, evo, to je naša okolica, kar pomeni, mi smo pač zastavili glede na naše okolje. Hišo, ki bo nam ustrezala. Zato imamo zelo svetle prostore in iz tega vidika tudi nismo potrebovali velike površine v končni fazi. Samo sekundu, zdaj pa lahko berem tukaj komentarje. Mene zanima, kako je potekala gradnja od začetka do konca. Simona. Simona, gradnja je bila dosti enostavna, kot rečeno prav kar je. Sprejeli, to pomeni, začelo se je s tem, da smo mi najprej izbirala izvajalca.
Šla sva od enega do drugega, kot je to pri mnogo stvareh. In pri Lumarju sva pač imela, odkrito povem, najboljši občutek in sva rekla, z njimi si želiva graditi naš dom, kar je kar ogromna odločitev. Od takrat naprej so najprej poslušali najine želje. Ko so slišali najine želje, so nam dali prvi predlog, na to smo na tem predlogu tudi delali naprej, prilagajali. Vse spet odvisno od notranje opreme, od tega, kako si ti zastaviš, kaj si želiš. In od tam naprej pravzaprav več, seveda, izvajalec nima nobene velike vloge, ker je samo še notranja oprema. Tako da, kar se tega tiče, je potekalo vrhunsko. Mimo grede, jaz bi vsakemu priporočal, da se najprej o tem tudi pozanima pri proizvajalcu. Ker tam vam bodo znali najboljše razložiti in če bo ta proizvajalec Lumar, ste na dobri poti. Aha, ok, kot rečeno. Naslednje vprašanje, ki sem ga zasledil vmes je, kako sva se pravzaprav odločala glede kvadratur. Ja, pri nas kvadratura pač ni bila potrebna. Mi da se rekla, prej ali slej otroci pač tako rečeno zapustijo gnezdo, kar pomeni, takrat je čisto ok, če nimaš prevelike hiše. Hiša je v tem trenutku dovolj velika, da v njej lahko uživamo, imamo dovolj prostora, naša kvadratura je 144 kvadratov, našlo se je kar nekaj ljudi, ki so rekli, a res, a boš delal samo 144, ja, in izkazalo se je, da smo imeli popolnoma prav. Ta kvadratura je več kot dovolj, razporeditev je pa tista, ki igra ključno vlogo in prav tukaj je velika prednost Lumarja, ker Lumar je znal povedati, glej, tukaj bo tole funkcioniralo, tukaj bo tole funkcioniralo, da tukaj imata prav, ali pa tukaj morda dajte premisli še enkrat. In ravno o teh prednostih je dobro razmišljati in vedeti takrat, ko se gre v gradnjo doma. Jaz, kar se mene tiče, jaz večje hiše ne potrebujem. In dejansko je zelo, zelo, zelo malo stvari, ki bi jih človek šel danes spreminjati. Zmeraj se najdejo, absolutno, pa seveda tudi, če ne bi bilo velike ovire, ki po moje, kar pri veliki večini od nas igra vlogo, ki se ji reče finančna ovira, takrat bi mogoče še kje kaj dodal, ampak načeloma v teh okvirjih je super. Smo zelo zadovoljni. Nam čisto dobro funkcionira. Naslednjega? Aha, ok. Kar pa lahko povem, pa je, mi smo imeli še eno veliko željo, ker otroka sta bila še majhna, ko smo se vselili v hišo, da imata najprej skupno sobo. Tista skupna sobica je bila zlata vredna, kolikor so nam pa pri Lumarju spet prišli naproti, je bilo pa to, zdaj je pa Tilen že najstnik, naša ta mlajša Inja, enostavno najstnika ne more dohajati in smo šele zdaj tisto ta veliko skupno otroško sobico razdelili v dve. Torej imata zdaj vsak svojo sobo in tudi to smo naprej zasnovali, to je bilo načrtovano, to pomeni vse pripravljeno, da prej ali slej veliko sobo razdelimo v dve. Tudi tukaj so nam svetovali, pomagali in smo bili pripravljeni. Ena izmed glavnih prednosti, ki pa je jaz na vašem mestu, če se odločate za dom, absolutno ne bi izpuščal, je pa rekuperacija. To je pa spet drugo področje, tehnično področje, ampak velika razlika, ki jo mi opazimo napram drugim klasičnim gradnjam, recimo, jaz zmeraj rad dam primer, ko gremo na obisk babici, je ta, da mi imamo prezračevanje oziroma rekuperacijo, tam je pa nimaj. Razliko opaziš šele takrat, ko se ti navadiš na to v svojem domu in potem prideš drugam.
Mi imamo skozi svež zrak, ta zrak se nenehno menjava, brez izgube energije oziroma toplote, recimo po zimi je to še posebej pomembno. In mi enostavno nismo navajeni, da bi imeli slab zrak, kjerkoli, kadarkoli, tudi zjutraj, ko se zbudiš. Je verjetno marsikomu znano, zbudiš se, greš ven iz spalnice na stranišče, prideš nazaj v spalnico in vidiš, da enostavno kvaliteta zraka ni v redu. To se z rekuperacijo pač enostavno ne zgodi. To pomeni, mi, če ne želimo, ne rabimo odpirati oken zato, da imamo svež zrak, imamo ga pa vse skozi. Zrak pri nas je vrhunski v hiši. Še ena zadeva, na katero smo mogoče malce pozabljali, vsaj mi dva zlivi, ko so se odločala za dom, je način ogrevanja. Mi imamo seveda toplotno črpalko, tla so zmeraj prijetna, tudi po zimi prijetna in pravzaprav s tem grejemo hišo. Ok, naša hiša je pasivna, kar pomeni, da je v osnovi že mišljena za zelo majhno porabo energije, za udobje bivanja, ampak na koncu ti vidiš, da tudi to, da je pasivna hiša v povezavi s toplotno črpalko, z ogrevanjem prek tal, igra veliko vlogo, kar pomeni, v naši hiši ni točkovnega izvora toplote in tudi poleti ni točkovno hladnega zraka, recimo kot je pri klimatski napravi. Ker, ko smo opazili, da pa mogoče, ko je vročinski val, bi mi želeli malce hladneje v hiši, ni bilo meni katastrofe, ampak mi bi želeli malce hladneje, so spet odreagirali, priljubljeno so rekli, ej, mogoče niste v začetku še tako razmišljali, ampak zdaj z veseljem nadgradimo tole, smo nadgradili toplotno črpalko, da lahko tudi pohlajuje in zdaj nam tole funkcionira poleti vrhunsko. Ni ga vročinskega vala, pri katerem bi mi tako rečeno trpeli v hiši, ampak je zmeraj užitek stopiti v hišo brez klimatske naprave, kar je bila najina želja od začetka naprej. To pomeni, jaz si ne želim poleti otrok usmerjati, ne tam, kar nista oblečena, tam piha, tam tega enostavno ne poznamo. In to so ene izmed glavnih kvalitet. Seveda je pa tu spet tudi povezano s stroški, naš letni strošek, ogrevanje in zdaj zraven tudi pohlajevanje. Ljudje ga pač težko verjamejo in rečejo, ne, to pretiravate, ampak je dejansko tak, je tam okrog 170-180 evrov letno. Ker je zračunano, ker imaš pod kontrolo in gledaš, kar je seveda zlata vredno. Iz tega razloga bi jaz res vsakemu, ki se odloča za dom, svetoval prav to. Res, o tem razmišljati, pozanimati se, pogovarjati se. Jaz sem prepričan, ko gre za Lumar, vam bodo znali svetovati in boste na koncu sprejeli prave odločitve in boste podobno kot mi dva, pač, kar seveda financ nikoli ni neomejeno, nažalost bi si kdo želel, ampak jih ni, našli najboljši možen kompromis med tem, kaj potrebujete, kaj vam bo naredilo udoben in prijeten dom in med vašimi omejitvami, da tako rečem. Mi dva sva tukaj bila zelo zadovoljna. Nina te sprašuje, kakšen je strošek predstavlja hiša, seveda brez notranje opreme? Kakšen strošek predstavlja? Nina, ne vem, kdaj sem nazadnje gledal, koliko hiše stanejo danes. Zaradi tega, ker mi jo že imamo, očitno. Ampak mislim, da je izhodiščna cena, in zdaj bodo nekateri šokirani, izhodiščna cena 153-154 tisoč evrov, če se ne motim, to je treba seveda Lumar vprašati, na Lumar se obrniti. Ampak tam nekje je izhodiščna cena za hišo, ki je bila osnova za našo hišo. Ampak seveda kot pri mnogo drugih stvareh je tudi tukaj enostavno, vi se potem odločate. Aha, tukaj izhodišče, jaz si želim še to ali pa mogoče celo tega pa tega ne potrebujem in potem se določa končna cena. Jaz vem, da ko smo se mi odločili za hišo, je na dan prišla ena zabavna računica, da so najemnine dejansko stale za naše potrebe več, kot pa te na koncu stane hiša in dejansko ti imaš lepo, novo in tehnološko napredno hišo. To je pač nekaj, kar je po mojem mnenju lahko želja vsakega. Mi vas smo dolgo čakali na to, mi smo bili
več ali manj nomadi, vedno. Ampak zdaj, v teh letih, ko smo v hiši, pa moram povedati, da je vredno vsakega centa. Res. Naslednje? Še te sprašujejo o klimi, torej klime nimate, kako pohlajujete poleti? Še enkrat, klime seveda nimamo, to je dejstvo. Mi si je nismo želeli. Mi dva sva opazila ene drugo, tretjo leto, ko smo bili v hiši, ko je bil res, res dolg vročinski val, da bi si pa mogoče želeli malce hladneje. Torej, ne govorimo mi o tem, da bi mi takrat trpeli, ker je pasivna hiša tudi temu namenjena. Mogoče majhen odstotek in na to so nas opozorili, zato ker imamo velike steklene površine, torej mi imamo stekleno površino od tal do stropa, bom pokazal. Torej, steklena površina pri nas gre od tal pa do stropa. To pomeni, mi nimamo enostavno nič okrog, ker smo si želeli tako imeti, ker pa živimo v takšnem okolju. Je mogoče tukaj torej še majhen odstotek zraven, predvsem poleti, da gre za majhen odstotek temperature navzgor, ampak smo rekli, vseeno klime ne želimo imeti in zato smo začeli pohlajevati. Torej, s toplotno črpalko, ki so jo nadgradili, smo začeli pohlajevati, kar pomeni ne zelo mrzla tekočina, ampak prijetna poleti gre v tla. Tla držijo to konstantno temperaturo in ker je pasivna hiša, to funkcionira seveda vrhunsko in mi s tem pohlajujemo našo hišo, kar pomeni, mi nimamo točkovnega izvora hladnega zraka. Enostavno ne obstaja. Hiša je pa zelo, zelo, zelo prijetna. In jaz upam, da sem vam s tem odgovoril na vprašanje, klima da ali ne. No, jaz je zagotovo več ne bi imel nikoli, imeli smo jo kdaj kje prej, ampak zdaj enostavno ne potrebujemo, pa tudi zelo, zelo prijetno je brez nje. Enostavno. Tule od zadaj, kar slišite, so pa naši otroci. Kar je še pomembno povedati, po moje pri hiši, je seveda to, da ko boste gradili, to je pa res, to pa zmeraj rad povem, ko boste gradili čisto vse, neizvedljivo je, da gre kot ste načrtovali oziroma kot ste si zamislili. To je neizvedljivo. Gradnja doma je tako kompleksna zadeva, da zmeraj pride nekje nekaj. To je tista klasična situacija, recimo, ko bo keramičar prišel, bo rekel, tu pa ne vem, tu pa še jaz ne morem. Tega tukaj sicer ne poznate, ampak samo da karikiram. In takrat je pomembno, da imate izvajalca, ki res ve, kaj počne, ki vas razume in lahko odreagira. To pomeni, ne pričakovati, da bo šlo popolnoma brez nekih dodatnih izzivov. Pomembno je samo takrat, da imaš nekoga, ki to razume in ti zna takrat pomagati. In v našem primeru, ko je šlo za Lumar, je to bilo vrhunsko. Še danes, če karkoli opazim, jih pokličem in vprašam, kaj mislite, kako bi to naredil, kako bi to rešil in zmeraj pomagajo, kar je zlata vredno. Res. Sprašuje Alenka, ali imate prezračevanje z rekuperacijo, ali se ga splača imeti, verjetno zelo spremeni ceno, ali se da tudi brez tega? Alenka, v rekuperaciji, prezračevanju sem sicer že razlagal, par minut nazaj, ampak nič hudega, naj povzamem. Jaz si ne predstavljam doma brez rekuperacije. Absolutno se izplača. Vse je nek dodatni strošek. Karkoli se boste odločili v mesi, je seveda nek dodatni strošek. Kar je logično. Ampak ta rekuperacija je zlata vredna. Res je zlata vredna. Predvsem, kje je razlika, bom še enkrat čisto na kratko, da ne bodo drugi poslušali dvakrat. Zjutraj, ko se zbudite in ko boste šli iz sobe na stranišče in prišli nazaj v spalnico, vam bo kristalno jasno, zakaj je rekuperacija zlata vredna. Ali pa po zimi, brez izgube energije, brez izgube toplote, imate vse skozi svež zrak, ker rekuperacija v zelo kratkem času popolnoma zamenja zrak v vašem domu. Vi tega sploh ne opazite, vi samo imate zmeraj svež zrak. Pa nimate izgube energije, kar pomeni, nimate izgube denarja. Ne rabite odpirati oken. Mi si jih, jaz recimo imam zdaj to, kar slišite, odzadje je traktor, mi smo doma na deželi pač. Ampak mi imamo seveda radi na pomlad recimo odprto okno, ker je enostavno vredo občutek, če si v stiku z naravo, tako rečeno. Ampak ni pa potrebe, ko je želja. Ja, ni pa potrebe potem, ker imaš svež zrak brez izgube energije. Pa se kuha, ne? Ali pa recimo, ja. Skuhamo do konca, malo vidi čist prav. Se tebe ne vidijo, veš? Ne, v redu.
Skuhamo do konca. Vsi poznate to situacijo po kuhanju, ali ostane von, dim in tak naprej. Prižgemo rekuperacijo na najvišjo moč, na 10-12 minut in je spet vse ok. Tako da to je dejansko zlata vredno. Centralni sesalni sistem, da ne? To pa nimam pojma, mi nimamo centralnega sesalnega sistema. Ne vem. Mi imamo robotski sesalnik za dnevne potrebe, ki je super, dosti krat reši stvari. Imamo enega za bolj heavy duty oziroma resna pravila, ampak to je pa to. Tukaj vam ne znam pomagati. Tako zdaj razmišljam, mogoče jaz ne morem niti odgovoriti na to, ker ga nikoli nisem sprobal. Ne vem, kakšne so prednosti, tako da bom tu raje počakal. Sicer ni vprašanje glede hiše, ampak me zanima, kje ste kupili kavč. Kje smo kupili kavč? Ok, sedežna je žakelj. Smo vzeli slovenskega proizvajalca, ker pol veš, kaj je dejansko v pohištvu noter. Madonca. Rekli so 10 minut, smo kar fajn prek. Še vprašanje? Ali se bomo sprehodili kaj po hiši? Zanima me razpored tlorisa. Razpored tlorisa, zdaj, če niste ropar, ki računal na to, da si tu naredil sliko, hec, z veseljem po moje pokažejo na Lumarju, midva sva kar dost spremenila, midva sva obrnila stopnice, čekajte, je rekla, če se bomo sprehodili po hiši? Ja. Rekla, ok, sekunda. On vam takoj pokazal, kaj mislim. Torej, stopnice sva midva obrnila drugače. Te stopnice bi pravzaprav mogle štartati tako gor, tukaj. Ampak midva sva jih obrnila in sva tako pridobila prostor, drugače se nama je tudi šlo. Kar se tega tiče, so, kot rečeno, pri Lumaru z veseljem pomagali, obrnila oziroma drugače sva naredila tudi ta stekla, torej mi imamo tukaj steklen kot, dobesedno mi nimamo vmes tiste barijere, spet ena prilagoditev, ki smo si jo želeli pač mi imeti, zato ker imamo na srečo takšno okolico, to se lahko zahvalim mojim prednikom, ker smo enostavno stali na domači zemlji. Kar se tega tlorisa tiče, sva midva imela še polno drugih sprememb, tudi v zgornjem prostoru sva midva rekla, nekaj nismo potrebovali zgore pa od spode. Ne? Od spode recimo je bil planiran tudi tuš, pa sva rekla, ok, od spode so v glavnem gostje, pa gostje se k nam ne pridejo tuširati načeloma, zato ga nismo potrebovali. Nekdo pa ima recimo drugačno potrebo in dal tudi od spodaj. Prilagodila sva tale utility, ki je tukaj od zadaj. Tega sva malce spremenila, nekaj dost. Zgoraj sva pa spreminjala pri spalnici tudi par stvari. Skratka, id pogledat, z veseljem po moje pokažejo na Lumarju, kar na njih sem, da jaz odprem nazaj telefon. Evo, še kakšno? Koliko časa je trajala postavitev hiše, vključujoč tudi izdelavo temeljne plošče? Ja, zdaj pri temeljni plošči seveda, recimo Lumar nima kaj dost zaslug, recimo tako, ker seveda tukaj dela drug izvajalec na temeljno ploščo, vam kar podam naprej odgovor, ki sem ga tudi jaz želel imeti, seveda pred tem. Seveda vam z veseljem pomagajo pri svetovanju, oni natančno vejo, kako mora biti narejena temeljna plošča, še posebej pri nas, ko je bila pasivna hiša, seveda so tukaj zahteve popolnoma drugačne, zato da hiša potem funkcionira, kot mora funkcionirati, ampak sama postavitev hiše je bila, če se ne motim, vse sem prej razlagal, že 3 dni. Ja, ampak s temeljno ploščo vred. S temeljno ploščo ne, sama hiša je bila 3 dni, temeljna plošča pa uporka fiks, to se pa res ne spomnim več prav. Ne vem. Mislim, to je pa temeljna plošča je bila prej postavljena. Seveda, temeljna plošča je prej, ampak to je pa izkop, pa gramoz, pa to je seveda odvisno potem, kako ta izvajalec funkcionira, kakšen čas ima napram drugim projektom in tako dalje. Ampak, če mene vprašate o temeljne plošče, pa da se tista pol fajn posuši, pa to, ne vem, od takrat, ko vi rečete, tak, dom želimo, pa če bi šlo vse idealno, pa bi vsi izvajalci imeli čas, ne vem, 4 mesece. To je tudi ena izmed ogromnih prednosti. Mi smo čim prej potrebovali hišo. Mi smo imeli injo na poti in smo si res želeli potem končno, končno v vseh teh letih imeti svoj dom.
In zato nam je tudi to igralo veliko, veliko vlogo, ker ti pri klasični gradnji, tako rečeno, seveda ne moreš tako hitro priti do doma. Katere so glavne prednosti, ki jih občutite? Glavne prednosti so prav te, torej, udobje bivanja je pogojeno in z rekuperacijo in z značilnostmi pasivne hiše, kar pomeni, naša stena, tega še pa nisem povedal, naša stena, recimo, poleti, ni radiator in po zimi ni hladilnik, kar pomeni, naše stene se ne pregrevajo, se ne hladijo, ni točkovnih hladnih in toplih upihov zraka ali pa virov zraka, vse posod je enako in to mislim, da naredi glavno udobje bivanje, vsaj nam in tudi nenehno svež zrak. To nam ogromno pomeni, seveda v kombinaciji z velikimi steklenimi površinami, ker kot rečeno imamo okolje za to primerno, v tem izredno uživamo. Nasploh občutek, seveda pa gradi tudi, vsi ljudje smo vizualna bitja, in nasploh dober občutek gradi seveda, če imaš ti dom, ki ti je všeč. In tukaj je bila še ena velika prednost Lumarja, namazlili so njihove hiše in arhitekti, s katerimi oni sodelujejo, bili najbližje. Torej, najbolj všeč, dizajn nam je bil izredno všeč, zato so tudi mi dva naš ta Primos oziroma hiše, iz katere sva izhajala, kombinirala recimo z nekaterimi elementi iz linije Blackline in tak naprej. In tukaj sva našla pač dom, ki je nam najbolj všeč. Pa stroški seveda tudi povezani s tem. Absolutno, stroški pa zelo nizki. S klasično gradnjo. Zanima me še, koliko je bilo stroškov do postavitve hiše brez zemlje. To se navezujete, koliko je bilo stroškov do postavitve hiše brez zemlje. Verjetno se navezujete na papirologijo in ostale stvari. Ne spomnim se. Z največjim veseljem bi povedal, ampak se odkrito povedano ne spomnim. Nimam več pojma, koliko so papiri stali in tak naprej. To kot da bi človek parilo nekam v podzavest, da zgine. Ne vem, ne pojma nimam, res se opravičujem. Ali vam je Lumar tudi zunanjo teraso naredil, kako pa je z garažo za avto? To je dobro vprašanje. Torej, ali je Lumar naredil tudi teraso in kako je z garažo za avto? Mi, glede na lokacijo, kjer smo, glede na to, kako je ta nadstrešek za avtomobile obrnjen, nismo šli delati klasične garaže. Mi imamo res dejansko samo nadstrešek za avtomobile, ker pač nam funkcionira. Tudi zdaj, ko smo 6 let v hiši, najboljše gremo pogledati. Zdaj, ko smo 6 let v hiši, se je izkazalo za pravilno. Naj vam samo nekaj položim na srce, če boste imeli možnost narediti čim širše za avtomobile, dajte tistih nekaj evrov zraven, ker se splača, da lahko ti normalno vrata odpreš, ko prideš domov iz trgovine z avtomobilom. Torej, vhod smo zasnovali tako, da lahko mi odpremo, recimo, torej lahko zapiramo ali pa odpiramo. Za avtomobile imamo pa narejeno na sledeč način. Tak, evo, in to je to. Torej, ni garažnih vrat, ni bilo potrebe po garažnih vratih, ker enostavno nam tako dovolj. Glede na vašo lego, glede na vašo lokacijo, vam bodo pri Lumarju zagotovo svetovali, ali je to primerno tudi za vas. Čisto enostavno, no. Lili pravi, da zunaj ni bilo signala, kar se opravičujem, če ga res ni bilo, ampak tukaj nisem jaz kriv. Tukaj ni noben drug kriv, ko pa samo slabe povezave v teh dneh, ker verjetno je ogromno ljudi na spletu. Ok, smo nazaj. Še enkrat povem, torej, mi nimamo klasične garaže, mi imamo samo nadstrešek za avtomobil. Zdaj pa smo nazaj. Jaz se opravičujem, jaz sem želel pokazati, kako je zunaj tole rešeno, ampak povezave v teh dneh, ko je ogromno ljudi na spletu, ali prek mobilnega signala, ali pa prek domačega, so poglavje zase. Skratka, mi nimamo garaže, mi imamo samo nadstrešek. Nimamo vrat do garaže, kar se je v teh letih izkazalo za čisto vredno odločitev.
Zaenkrat o tem niti ne razmišljamo, vam bodo pa pri Lumarju znali super svetovati, glede na vaše potrebe, glede na vaše lokacijo, kaj je najbolje narediti. Moj nasvet bi samo bil, ko boste določili širino, recimo za dva avtomobila, dodajte zraven še pol metra širine. Zna zmeraj prav prid. Kako je glede prenosa zvoka v hiši sploh med nadsev? Če se telefon še ni razbil, je še v redu. Pado dol, fajn. Prenos zvoka v hiši... Med nadstropi. Vrhunsko funkcionira. Recimo, otroka gresta spat, ker mi imamo spalnice zgoraj. Otroka gresta spat, mi dva z Lili enostavno pogledava televizijo, se ne sekirava in otroka normalno spita. Imamo seveda dodatno zvočno izolacijo v stenah, na to smo bili pozorni in spet so pri Lumarju super svetovali. Ja, funkcionira super, niti najmanjše težave. To je to? Ja. Ok, glede na to, da so rekli, ej, za 10 minut pridemo na obisk, smo bili pa zdaj na obisku pol ure, bi se jaz zahvalil vsem. Jaz se opravičujem, če je kdaj povezava vmes šla tako rečeno na svidenje, ampak se pravim, v teh časih je to nekaj normalnega. Karkoli vas še zanima, lahko pošljete vprašanje. Ni problema, lahko meni tudi pošljete sporočilo na Facebook, pa z veseljem odgovorim, ker pač kljub temu, da mi dom že imamo, nam je to še zmeraj strast. So srečo pri izbiri in gradnji vašega doma. Aha, nekdo te še sprašuje. Sprememba načrta doplačati, se prav hiše, po mojem. Aha, je bilo doplačati potrebno za kakšne spremembe? Ne, da bi jaz vedel, jaz ne vem, kako to zdaj tam funkcionira, ampak na koncu je zmeraj samo to, kakšno hišo imaš in koliko je dejanski tisti strošek, koliko se jaz spomnim. Ampak za vsa takšna vprašanja seveda Lumar je pravi naslov. Zdaj pa res treba iti, ker vidim, da otroka sta zunaj že... dosta aktivna sama, greva midva zraven z Lili. Uživajte, hvala vsem, adijo.